Umivanje rok je zelo pomembno. In zato si jih moramo skos umivati. Kdaj moramo umiti rokice? Takrat, ko gremo jesti. Kdaj še? Ko pridemo iz trgovine ali pa iz vrtca domov. Pa kdaj še? Ko pridemo iz hriba dal. Ja, kaj pa, če gremo lulati in kakat? Si umijemo roke. Ja. No, kaj pa, preden gremo jesti? Si tudi umijemo roke z milom. Si tudi umijemo roke z milom. Bravo. In zato, ker si roka lahko umaže z večjih strani, spredaj, zadaj, med prstki, na koncu prstkov, si bomo preko zgodbice zapomnili, kako je treba roke umivati. Na začetku moramo roko dobro sprati z vodo. In zato, da bacili ne pridajo na dlan, odpremo vodo s komolčkom, dobro speremo roko in zapremo s komolčkom. In zdaj vzamemo kapljico mila. Zdaj bomo zgodbico povedali. Traktor se pelje po cesti in gre na en travnik in na drug travnik. Vzame kosilnico, ker je trava visoka, in kosimo travo. Potem pa vzamemo pavček, ga vrtimo na vrtiljaku, na enem travniku in sušimo travo še na drugem travniku. Potem pa vzamemo grable, pograbimo z vsemi prstki in pograbimo še na drugem travniku seno. Dobro, pograbimo z vsemi prstki, tako. In na koncu sta travnika lepa in traktor pomaha in reče, spet bom prišel, ko bo trava visoka. Zdaj pa mi odpremo vodo in dobro, dobro speremo. Toliko časa, da je koža lepa, brez mila. Zapremo s komolčkom, cink. Dobro stresemo. Vzamemo brisačko in se obrišemo toliko časa, da je koža suha. Brisačka je raztegnjena. Na koncu naredimo balo in jo vržemo v skladišče, v koš za smeti. In naše roke so lepe? Ja. Čiste.